Na zadnje, ko so dobila Raptorja na test, sem jaz mogel najdete eno drugo družbo za snemanje, zato ker Primoža takrat ni bilo in danes je pa tukaj popravni izpit. In glede na to, da je to za nama ena ful zmohljiva Marcina, to se zbrala taka ima bolj pasivna pot in huda lokacija na koncu, tako da pema pa hljati. Zdaj pa hitro, ker tukaj orang piha, pa orang zebe, gremo v avto. Evo ga. Zuni piha, zuni zebe, sneg imamo, vse imamo, blat imamo. Burja. Greva. Dejansko lahko zdaj probam Raptorja v te pravom okolju, zato kar je narejen. To so taki bel neurejeni kolovozi, lukne, luže, sneg. In prej smo šla skozi en tak pohen sneg in občutk, kariš, s takim avtom čist je pač tukaj simpel je vse. Ima tudi visoko pa nizko prestavno razmerje za štirikolesni pohon, kar pač pomaga v vsakih razmerah. Različni vozni profili za sneg, pesk, blato, sipine, ni da ni. Tukaj sipin sicer ni, je pa druga stvar, sneg. Zdaj je bel malo, no, ampak se je fajn zabavati. Za vse tiste, ki niste vedeli prejšnjega vloga od Raptorja, bo zdaj čist na hitri preletela vse ti ta glavne lastnosti. Se pravi, tule je Ranger v izvedbi Raptor, kar pomeni, da je dodelal Fordov performance oddelk, se pravi, ne sem kozmetično, ampak tudi mehansko. Na voljo je en pogonski agregat in sicer 2-litrski biturbo diesel z 213 konji. Ni velik, ampak za tak avto čist dovolj, da se malo premakne. Ima Foxov neodvisno vzmetenje sprede in zade in tu pri tem avtu naredi največji razlika. Vožnja s tem vzmetenjem je čist drugačna. Če ga pa na hitr še pogledamo kozmetično kot celoto, so dodali tele črne obrobe, poličke za lažji vstop, spreden in zaden odbijač sta mečkan drugačna, pa tudi tale spredna maska v črni barvi. Par let nazaj sva prvič sodelovala s podjetjem Bullbars.si iz Trzina in tudi tale Ranger Raptor pripada njim. In sigurno ste že opazili, da je gor en kup enih dodatnih stvari, ki ga naredijo bolj agresivnega, bolj uporabenega, pa nasploh bolj kulskega, ker njim se je zdel, da enostavno navaden Raptor pač ni zadost. In zdaj, če začnemo, prva stvar je tale zaden del, pokrov tega prtljažnika, ki doda veliko več prostora, veliko več praktičnosti in ga tudi zaščit pred zunanjimi elementi. Naslednja stvar, tale zadnja vrata, imajo tukaj en tak podpornik, da se tako lepo nežno odprejo. In še ena kul zadeva je pa tole dno, da se tako le zapele ven. In lažje lahko potem naložite stvari gor in jih enostavno pa spravite nazaj not. Ali pa služkote na piknik miza. Cela tale streha je v bistvu iz jeklene konstrukcije. Te stranice so tudi priročne, ki se lahko dvihneje. In na vsaki stranici je pač tale okence, ima tudi v bistvu odprtino, da lahko odpirate tukaj, tam, pa še tega na sredin. Pa glede na to, da je tu pač dodelava oziroma nadgradnja, so zadnje vredeli še taka LED luč, ker pride prav po noč. Na zadnjem delu so poskrbeli za dodatno osvetljavo, če po noči kvercate tole veliko kravo res prav pride, pa seveda še tale prtljažnik na tem delu, pa še na strehi vozila. Tale strešen prtljažnik je pač res praktičen, lahko imaš gor šotor, lahko imaš strešni kovček, kajake, kanuje, supe, pač kar si pač zaželiš, ima tudi kavlje, da lahko pač tovar prčvrstiš oziroma da ne zleti dol, tako da je res praktična zadeva. Na sprednjem delu so sigurno dodali največ stvari, pa začnemo čist spodaj. Tukaj je aluminijasta zaščita podvozja, ki avto zaščit pred raznimi udarci, skalami, vejami in podobnim, da slučajno ne poškodujete česa od spodaj. Naslednja stvar, po kateri so najbolj znani, tole je sprednji bullbar, ki ščiti celoten spreden del in tale je poseben zato, ker je v črni barvi. Tukaj vidimo skrit škripec s sintetično vrvjo, če se slučajno kam zakopljate, pol vam lahko tole pomaga kar dobro. Tukaj imamo še tale deflektor, ki preusmerja zrak mečkan višji od sprednjega pokrova motorja in tukaj noter so ugradili laser lampe, dodatne LED luči, ki vam osvetlijo po noč, kakor da imate sonce sabo. Pa tudi tam gor na strešnih nosilcih sta dve malo širši ledici in skupaj je to res izjemen paket. Jaz bi to dal na vsak avto. Ti, ki so že prej povela, ima tale Raptor Foxov zmetenje, ampak pri Bullbarsi so ga pa še dvihnil za 5 cm, tako da ima take ima bolj daljše vzmeti. Se človek bi rekel, kvaj pa tega treba, ampak kad ta avto vidite na cest, pa tudi kad sedite noter, ja, to je čist drug svet, kakor navaden Raptor.
Pa zdaj, če se sprašujete, kako vse ti dodatne luči, vitl, pa vse ti zadeve vklopiš, pri Bull Barsih ful mi je šeč tole, da znajo pač skriti tele humbe, da jih integrirajo v samo armaturno ploščo oziroma tale sredinsko konzolo. Pač tu so tele trije ničkani humbki. Čist simpel, pa tukaj lepo. Pa zdaj, ko so se pelala nazaj, so videla pač ena stvar, ki se je prej pozabila omeniti. Ima tudi distančnike, tako da je lih malo širši, kar se pač ful pozna na cest, oziroma, ko vidiš v snegu, kako je tu široko, se kar malo zgroziš, pa zaradi tega se tudi pije lih kančk boli. Če se sprašujete, zakaj zaključujejo lahko v avtu, je pač zato. Vse vam je jasno, pa mojem. In ko je prišel Raptor prvič van, smo se rekli pač, ja, tu je pa poln avto, nič več ne rabiš nam dodati, ampak pri Bull Barsih ti pokaže cel kup možnosti, ki jih imaš lahko in pač, ko vidiš to, srečeš, ja, pač, zakaj že prej ni bilo teha. Točen tazga Raptorja bi imel tudi jaz. In pri njih imajo v bistvu celoten nabor takih dodatkov za vse možne avtomobile. Tako da, če vas karkoli zanima, pejte na bullbars.si, pa si poglejte, kaj lahko dobite za svoj avto in ga v bistvu mečken polepšate, izboljšate, dodate kakšno funkcijo, ki je v bistvu zelo praktična. Noro, res, mislim, nisem si mislil, da obstaja tudi kaj tazga, da lahko tega Raptorja daje še na višji nivo. Pa zdaj, če si predstavljate, kakšni lahko ta scenarij, kar isto da neh, kaj rečete, mogoče, jaz bi sem led lučjem, sem lejzerke. Ja, ali pa mogoče vlečno kluko, ta ima sicer že serijsko, ampak drugi avti pa ne. Ampak na koncu končaš skoraj vsa oprema. Ja. To zna biti pa kar zanimiv shopping. Ampak lejte, splače se pogledati, kaj najdete tudi zase pri njih in to je to od naju. Se vidimo v naslednjem vlogu.